V sklopu Evropskega tedna mobilnosti, ki v letošnjem letu nosi geslo Gremo peš, so v Slovenjgradcu organizirali projekt imenovan Pešbus. Gre za projekt, kjer spremljevalci v jutranjih urah peš pospremijo otroke z vnaprej določenih postaj pešbusa v šolo. Ob tem pa so organizirali mnogo drugih dejavnosti, s katerimi so opozarjali na pomen gibanja, rekreacije in pomembnosti trajnostne mobilnosti. V okviru Evropskega tedna mobilnosti so v občini Slovenjgradec organizirali tako imenovani pešbus, kjer so se vsako jutro zbrali otroci, ki so se v spremstvo podali peš od označenega postajališča vse do šole. Kdo vse pa sodeluje pri projektih povezanih s tednom mobilnosti? Torej, Evropski teden mobilnosti poteka vsako leto med 16. in 22. septembrom in je pravzaprav ena najobsežnejših kampanj za promocijo trajnostne mobilnosti na vsej pri nas in tudi mestna občina, ki je mimo grede že bila zmagovalec te velike kampanje, sodeluje torej pri tem projektu. Lahko povem, da je za Slovenjgradec v sklopu Evropskega tedna mobilnosti koordinator Društvo varno aktivnih poti. Seveda pa pri organizaciji vseh projektov se deluje z večjimi društvi. To so Zavod Ekopren, Mladinski center Dravograd, potem Mladinski svet Slovenjgradec, drugo osnovno šolo, prvo osnovno šolo, pa za osnovno šolo Pamet Žetroblje, Šmartno Podgorje, podjetjem Roljet, Inštitutom za politike prostora in nenazadnje tudi z RAUMAU. Zelena mobilnost in omejevanje izpustov toplogrednih plinov postaja vse bolj aktualna tematika, s katero se mnogi aktivno ukvarjajo. S kakšnimi projekti pa se lahko še srečujemo v okviru Evropskega tedna mobilnosti? No in prav ta skupina angažiranih posameznikov je z namenom torej približevanja družbeno aktualnih tematik, kamor trajnostna mobilnost zagotovo sodi in tudi z namenom spodbujanja neke družbene odgovornosti, organizirala projekte, ki so torej namenjeni osnovnošolcem, torej se izvajajo v osnovnih šolah in projekte za vso zainteresirano javnost. Tako recimo z osnovnošolci izvajamo projekt Pešbus, kamor ste se danes odzvali tudi vi in seveda hvala lepa, da ste se odzvali v bilu. Kot pove ime, otroke, učence pospremijo spremljevalci po naprej določenih urnikih in po naprej določenih poteh. Danes je našemu vabilu odzval tudi župan mestne občine Slovenjgradec, ki bo torej kot rečeno tudi spremljevalec. Poleg tega izvajamo tudi poligone za vožnjo s skirojem. Sodelujejo učenci od 1. do 5. razreda vseh osnovnih šol mestne občine Slovenjgradec, za kar smo še posebej veseli. Tam pa dobijo osnovne informacije o tem, kako se pravzaprav s skirojem sploh rokuje, kje se vozi in tudi kakšna pravila veljajo za varnost v prometu. No in še aktualno v šolo. To pa je velik zalogaj, ker je celoletni projekt in v sklopu tega smo v tem trenutku namestili tako na kolesa kot na skiroje, kot tudi na nekaj rolk števce, ki potem merijo torej te aktivno prevožene kilometre, ki jih otroci naredijo na poti v šolo. No, za splošno javnost, torej projekte, kamor vabimo vse občane Slovenjgradca in tudi seveda širše, torej vse Korošce, pa so parkirni dan, torej parking day, ki poteka v mestnem jedru Slovenjgradca in ki pravzaprav opozarja na pomen javnega prostora v mestnem jedru kot mesto druženja, dialoga in interakcij, ki kot vemo, so zelo pomembne. In ne nazadnje še projekt s kolesom v mestu, ki poteka že tretje leto in lahko povem, da se je v sklopu tega projekta lani v mesto prikolesarilo kar 1300 kolesarjev, ki so zbrali 5000 kupončkov, no koliko pa jih bo prikolesarilo v sklopu tega projekta letos, projekt traja od 1. avgusta do 21. septembra, pa bomo izvedeli v soboto, natanko ob 12. uri, ob tem velikem finalu, kateremu sledi tudi žrebanje privlačnih nagrad. Podporo projekt Pešbus se je vabilo odzval tudi župan mestne občine Slovenjgradec Tilen Klugler, ki je kot spremljevalec pospremil skupino otrok vse iz Starega trga do prve osnovne šole Slovenjgradec in tako pokazal, da je tematika zelene mobilnosti in gibanja resnično pomembna. Ja, zelo pohvalen projekt, predvsem da spodbuja tudi druge načine prehoda do šole, kot pa samo motorna vozila, avtomobile, kombije. In v Evropskem tednu mobilnosti ga izvajamo po celotni mestni občini in ko vidimo te otroke in pa spremljevalce, je prav lepo zjutraj pogledati, da gredo lahko v šolo tudi peš. In res hvala vsem prostovoljcem, ki pomagajo pri tem projektu. Seveda pa smo veseli, no, da je takšen obisk in da poteka nek tak poseben, malenkost drugačen projekt v naši mestni občini. O tem, kako se še drugače rekreirajo, smo povprašali učence, ki so se peš sprehodili do šole in tako udejanili slogan letošnjega Evropskega tedna mobilnosti, ki se glasi Gremo peš. S kolesarjenjem. Z rolerjem. Z skirojem. Da grem tenis, pa
Pa glasbeno šolo grem, pa še na karate. In kakšen se jim zdi pešbus? Super ideja, da se otroci več družijo, da se spoznajo kot vaška skupnost in da grejo skupaj v šolo. Kljub zgodnji jutrni uri so otroci dejali, da je projekt pešbus zelo fajn, zato smo jih morali vprašati, zakaj jim je tako fajn. Meni je v redu. Meni je tudi fajn. Meni je fajn. Meni tudi fajn. Zakaj pa je tako fajn? Zato, ker hodiš v skupini, pa se pogovarjaš o čemu. Kaj pa? Zakaj je tako fajn pešbus? Ne vem, prvič sem na njem. Zato, ker se družiš s svojimi vrstniki, pa hodiš peš. Zato, ker se lahko pogovarjaš. Seveda pa nismo mogli mimo vprašanja udeležencev, kako pomembno je zanje gibanje. To je pa spet drugo vprašanje, to je pa iz zdravstvenega vidika absolutno. Vse premalo se gibamo v zdajšnjem času zaradi prezasedenosti, zaradi drugih obveznosti in res potrebno je vsak trenutek izkoristiti za peš korak. Mislim, da se eni veliko rekreira, eni pa veliko premalo. Slogana Gremo peš bi se morali veliko pogosteje držati, saj mnogi podatki kažejo, da se količina prometa vsako leto povečuje, hkrati pa se zmanjšuje količina fizične aktivnosti posameznikov. In če bi šli peš, bi zagotovo naredili veliko, tako za okolje, kot tudi zase, in ubili dve muhi na en mah.